Živijo industrijski profesionalci. Danes se bom poglobil v nekaj osnovnega, fascinantnega – litino. Če delate v proizvodnji, gradbeništvu ali katerikoli težki industriji, verjetno že nekaj veste o tem. Pa si poglejmo bistvo. Najprej, kaj sploh je litina? Gre za zlitino železa z višjo vsebnostjo ogljika kot jeklo, običajno med 2% in 4%, medtem ko ima jeklo običajno manj kot 2%. Ta višja vsebnost ogljika naredi litino manj duktilno, vendar bolj odporno na deformacije. Zdaj pa se pogovorimo o njeni sestavi. Glavna sestavina je seveda železo. Nato je tu ogljik, ki je, kot sem omenil, prisoten v večjih količinah kot v jeklu. Najdemo tudi druge elemente, kot so silicij, mangan, žveplo in fosfor. Ti elementi natančno prilagodijo lastnosti litine, zaradi česar je primerna za različne namene. Preidimo na vrste litine. Poznamo 4 glavne vrste: sivo litino, belo litino, nodularno litino in temprano litino. Siva litina je najpogostejša vrsta, ima visoko vsebnost ogljika, ki tvori grafitne luske, zaradi česar jo je lažje obdelovati in odlično duši vibracije. Uporablja se v blokih motorjev, ceveh in mnogih drugih industrijskih komponentah. Bela litina nima prostega grafita, zaradi česar je trša in bolj odporna proti obrabi, a tudi težje obdelovalna. Najdemo jo v aplikacijah, ki potrebujejo visoko odpornost proti obrabi, kot so tla ali deli strojev. Nodularna litina vsebuje grafit v obliki vozličkov ali kroglic. To ji daje večjo odpornost proti utrujenosti in lomu kot siva litina, zaradi česar je idealna za visoko trdne avtomobilske komponente in konstrukcije. Potem je tu še temprana litina. Je toplotno obdelana za izboljšanje duktilnosti, zaradi česar jo je lažje obdelovati. Videli jo boste v aplikacijah, ki zahtevajo nekaj fleksibilnosti, kot so določeni cevni priključki in spojki. Kakšne so torej lastnosti litine? Ima odlično tlačno trdnost, zato se uporablja v težkih konstrukcijah in nosilnih komponentah. Je pa tudi manj duktilna v primerjavi z jeklom, kar pomeni, da je bolj krhka in manj primerna za aplikacije, ki zahtevajo fleksibilnost. Velik plus, ima dobro livnost in odpornost proti koroziji, še posebej, če je ustrezno obdelana. Zdaj pa o njeni uporabi. V avtomobilski industriji jo najdemo v blokih motorjev, zavornih diskih in ročičnih gredeh. V gradbeništvu boste videli litoželezne cevi za vodovod, kanalizacijo in nosilne konstrukcije. Industrijski stroji pogosto uporabljajo litino za zobnike, valje in ohišja motorjev. Tudi v pohištvu in dekorativnih elementih se pojavi litina. Stehtamo prednosti in slabosti. Na pozitivni strani litina ponuja visoko tlačno trdnost, enostavno litje ter dobro odpornost proti obrabi in koroziji. Njene slabosti pa vključujejo nizko natezno trdnost, krhkost in včasih zahtevno obdelavo, zlasti pri beli litini. Kaj pa trajnost? Litina je zelo dobro reciklirna, podobno kot jeklo. Ko odsluži svojemu prvotnemu namenu, jo je mogoče staliti in ponovno uporabiti, kar zmanjša potrebe po surovinah in vpliv na okolje. Vendar pa je recikliranje litine lahko energetsko intenzivno, če ni izvedeno pravilno. Za zaključek, litina je vsestranski in trpežen material z določenimi omejitvami, kot je nizka duktilnost. Izbira prave vrste je odvisna od vaših specifičnih potreb, od odpornosti proti obrabi do obdelovalnosti. Zaradi svoje reciklirnosti in široke uporabe v različnih panogah je nepogrešljiva v številnih proizvodnih procesih. Hvala, ker ste si ogledali. Če se vam je ta razlaga zdela koristna, ne pozabite všečkati in se naročiti na kanal za več poglobljenih pogledov v materiale, ki oblikujejo naš svet. Se vidimo naslednjič.